malo hladno, 7 stopinj, oblačen, meglen. Gremo v Portorož. Gran Fondo Portorož. Zdravo. Evo nas v Portorožu. Kje si? Letos se pa štart čist na drugem mestu. Smo izmeri za predprijave, ne? Posebej. Med tem časom, ki je on čakal v vse daljši vrsti, sem se šel jaz preobleči. Ja, sem tu pa kot polovna. Sem mislil, da imajo vsaj vrsto, a ne? Prevzem pa na novo prijavljen. Kak je? Že imaš številko, še nisi prevzem? Imam klede, lej, fajn, da čaka vrsto. Malo je tu čudno. Evo, zdaj prvič, moj se lovijo, zdaj, ko je merjenje časa po mojem opisu. Ni. Ja, rekel je, da bo je testno, no. To bi bilo fajn za pokal. Dobro bi bilo, ja. Super bi bilo rečeno, ne? Ja. Je kar težka, veš, tukaj cest zapred, pa do po mojem. A si že oblečen rad spodaj? Ja, sem. Vidim, da imaš še dolge hlače. Vse, če sem še, več, v Ljubljani je bilo 4 stopinje, čez zadeklen. Zunaj si že bil kaj? Ja, dvakrat. Čural sem, da te ne bo, ne? Zakaj? Si izvedel, da ne bo za točke, ne, bo Ja, dobro, to je, ja. en manj, da se skrbeti. Ja. 1, 2, 3, 4. To je to? Vlaš. Vlaš? Hvala. Tole? Hvala. Ne, ta moja. Ta. Tole pa dva. Polo grem s kolonom. Vo? Kje je štart? Čist sam na konc. A ja, čist dol. Zelo zamudno tele cifre. Morajo narediti drugič vrsto za prijave pa za predprijave. Trasa 48 do Slovenije nazaj. Slovenija, Slovenija. 16 zalijajo desno in grejo čez pa zelo. 5, 4, 3, 2, 1, gas! Tako se je začel Gran Fondo Portorož. Bile so 3 različne kolesarske trase. 48 km s 560 višinske razlike, 68 km s 1000 višinske razlike in 116 km s 1100 višinske razlike. Zaprta vožnja za vozilom je trajala vse do vrha Plovanje, kjer je tempo začel zelo naraščati. Preden sem prišel do uradnega štarta, sem bil že krepko v rdečem, preko 200 strčenega utripa. Tukaj je uradni štart. Po 3 km malo bolj napete vožnje je sledil krožni, za katerim sem izkoristil priložnost in šel na čelo skupine, kjer sem hotel vleči, a sem videl, da vleče že malo močnejši, tako da sem šel nazaj v skupino. Sledilo je več krožnih, no na vseh pa ne moreš imeti sreče. Bilo je pa kar veliko avtov. Odločil sem se, da bom šel na čelo in vleko, da bom naredil vsaj nekaj za skupino. Sledil je dokaj kratek vzpon na Buje. Ta 1,6 km vzponček pri 5,5% smo šli res z zelo visokim tempom. Sproti smo mogli gledati tudi vozila, ki so prihajala z nasprotne strani. Tukaj sem bil že čist na koncu z močmi, a sem vedel, da se bo klanc kmalu končal, tako da sem stisnil, kar sem še imel v nogah, samo da ostanem s prvo skupinco. Na vrhu je bilo dobrih 500 metrov spusta do križišča, a tukaj se še ni končalo. Navijali so na vsak klanec, tako da nisem mogel čist nič počivati. Spusti niso bili čisto nič drugačni.
Sledil je spust z buj, kjer si mogel biti zelo, zelo previden zaradi prihajajočih avtov z nasprotne strani. Probal sem te dva ujeti, ko sta jim pobegala na spustu, a ni šlo, opazil sem, da je en obrnil na krožnem, pomeni, da je šel na srednjo traso, tako da sem se odločil, da bom kolega ujel. Naredila sva par menjav in zaradi močnega vetra sva rekla, da bo raj skupinco počakala, ki je bila za nama. To je bila zelo močna skupinca, ki je imela sistem, tako da smo ujeli prvo skupino že pred Buzetom. Skupaj smo šli nek zmeren tempo do krožnega v Buzetu, kjer smo obrnili. Od krožnega pa do spusta pa je šlo na škrge. Komaj sem držal skupinco. Ko smo končno prišli na ravnino, je šla skupina nek zmeren tempo, vmes je bilo par skokov, drugače pa nek normalen tempo do krožnega, kjer smo zavili nazaj na klanec. Tukaj se je skupina spet delila, kjer sem šel v moj tempo in sproti našel še eno lepo skupinco, katero sem vlekel lep čas v klanec. Na vrhu smo imeli skupino 6, ki smo zelo dobro delali menjave, kot da bila utrenirana skupinca. Na spustu v Slovenijo sem pa naredil malo preveliko luknjo, ki je nisem mogel zaprti. Tako sem nekaj na hitro pojedel, šel nazaj v moj tempo in prikolesaril do cilja. Prireditev je bila uspešna, zadovoljni. Bolj moraš biti vztrajen na klanc, da ne odreže tako hitro. Da me žer pospravil počasi. Meni note na uro, pa pa dosti. Zadnj sva derkala, me je nastegnil ta zadnji krog. Pa to znajo derkati. Taktika? Ja, taktika. Ej, pa kaj greš teliš od tistega krožnega? Sam ravnina je do Buzeta. Vam na petu, ne? Tam veter pika konarc. A te ta že sproti, ki kaže, višince, te zriše? Ja, vse. Vse to sem dan sprobal. Obarvati traso. A drugače v redu? Ja. Sam sem bil od Buzeta do konca. Kakšno je bilo po dolin? A kaj pihal? A res? Obe smeri, kot so rekli. Na enih parih točkah ste sami videli, da je bilo kar dosti avtomobilov. Ženske na 116 km, absolutno prvo mesto, Goričan Patricija. En aplavz za najštevilčnejše, bravo! Še ena skupna fotografija. Prevozili smo, malo skrajšana trasa, 10 km, vreme se je obdržalo. Kar nekaj mrzlo piha, mi že kar malo hledi. Tako da sem končal na 17. mestu, absolutno, in pa na 4. mestu v kategoriji. To je bilo 2 uri 33, kar redo za prvo. Sem tudi probal pri Brightonu navigacijo, torej sem vnesel ruto, pa mi je sporočal, kje so kakšni klanci. Tako, v redu zadevce, če ne veš terena. Tudi baterija ful dolgo zdrži, zdaj imam 69%, štartu sem, meni se zdi 80%, ker nisem imel čist polnega, tako da baterija res dolgo cajta zdrži. Upam, da ste uživali, naročite na kanal in se vidimo naslednjič.